oziroma sladkih, vam mislim, pripravljali bomo krompir. In sicer ne tisti običen, navaden krompir, danes bomo delali zelo modern, ekstra sweet potato, sladki krompir. In vse, kar rabite danes, je krompir in pečica. Gremo v akcijo. Cirka 25 do 30 minut, bomo skupaj pripravili še to omakico, malo bolj svežo, tako zdravo. Našla sem en simpatičen recept na internetu, tako da dajmo zdaj pripraviti ta jogurtov dip. Pokazala vam bom sestavine, vse skupaj narežete, zmiksate in to je to. Preprosto, ne bomo komplicirali, ko zmeram. Kupla. Lahko jih komotno naredite tudi doma iz papirja, iz časopisa. Zdaj bojo prišli prosa kostanka, bo ta čas, ne, kostanski čas bi se reklo. In so taki simpatični in tako da damo noter krompir. Dobar je, v bistvu res je sladek, ampak prav tak, meni mi je ful jesenski, ima tudi tako teksturo, kadar ga režeš kot buča. Tako da, upam, da ste se imeli fajn, da ste uživali, ker krompir, verjamem, da zna vsak pripraviti doma, tako da važno je bilo to, da smo se družili, da smo se imeli fajn, ne? In nič, ne, uživajte, pejte na pomfri oziroma dejte si ga narediti doma, ne, ker vam ne škodi vsakem toliko. Ja, lepo se imejte, hvala vam. Kakšen fail bi bil to, da bi valila krompir narediti. To je možno pro mene. Možno je, da se zažhe, možno je, da ga stresno potlja, to je še bolj možno, kot da se zažhe, da mi vse kot pade. In tudi stari osli, bi se rekla, tudi če nisem tako stara. Krompir je pa v dol. Zdaj bom jaz to pojedla, vi kar bejšte.